Pozdravljeni, javljam se s poročilom za poletni potencial in nove izzive, ki so mi postavljeni v novi postavitvi. Tudi tokrat, kot že stokrat prej, bazira moje sporočilo na osnovi geomantijske analize biopolja Zemlje in aktualnih razmer, ki nas učijo, kako izkoristiti trenutni prehod za preobrazbo. Najpomembnejši faktor danes je skrb zase, skrb za svoje zdravje. Dopusti so tu, počitnice naj ne bojo samo za počitek. Aktivno preživljanje počitnic pomaga, da zavrnjene potrebe skrbi zase spet damo v ospredje. Paradoks večkrat je, da se lahko uloviš v začaran krog. Ko si polno vpet v službeni urnik, ni časa. Ko pride do dopusta, se pa izklopiš. Razen počivanja od velike utrujenosti, ki se je nabrala, ne počneš kaj več od tega. Seveda je razvedrilo tudi ključno. Ne vsega tako vzeti resno in se končno malo gledati iz distance. Toda osrednje vprašanje, ali si boš vzel čas za aktivno sproščanje in aktivno zavedanje, je pa lahko neodgovorjeno. Zakaj se gre? Cona udobja dela večkrat intrige, da se boš sprostil, toda ne dosežeš resničnega relaksa. To pričajo izkušnje številnih. Tako kot se marsikdo ne zna učinkovito pogovarjati, izražati, poslušati, tako se ne zna učinkovito sproščati. Še posebej ne gre, ko si izoliran od narave. To se zgodi, ko zapadeš v umetne pristope počitnic. Postanejo lahko kičaste in nafintirane. Kasneje lahko obžaluješ, ker si tako ceneno za pravo priložnost za skrb zase. Najbolj izpostavljena lastnost ovire za napredovanje je lenoba. Tudi pri programih aktivnega preživljanja dopusta se to kaže kot moteči dejavnik. Deluje kot izklop zavedanja in omejevanja funkcij na raven pod normalo. Nič se ti ne da. Dobro počutje velja za to vaditi. Potem se vedno bolj spontano kaže kot način življenja. Poleg lenobe je moteči dejavnik množična razpršenost. Fokus se lahko tako tudi poleti razprši in zapravi. Zato je vadba osredinjenosti z ozemljevanjem abeceda. Zemlja nam nudi celo paleto vitalnih energij za doseganje prizemljitve in sproščenosti. Izlet v naravo ne ima dober izkoristek pri povezovanju z zemljo. Z vklopljenimi čutili šele prejmemo vase tiste koristne informacije in energije. Počitniški programi geomantije se posvečajo novim prizemljitvam skrbi zase za zemljo. Odklop od starega obdobja se izvaja z vklopom novega načina delovanja in sproščanja z naravo. Poletje je velika priložnost za vklop spremembe in ne izklop zaradi zasičenja za nazaj. Potem dobiš tudi odklop od obremenitev. Sicer breme nosiš sabo v potovalki. Sprememba se sprostiti starih motenj in naužit novega ne bo vodilo. Geomantijska krepitev zdravja v naravi je tradicionalna naravna terapija in sodobna holistična praksa. Značilnost naravne terapije je, da aktivira samozdravljenje organizma. Holistični pristop deluje z celostno obravnavo vseh ravni bivanja človeka. S podporo ustreznega znanja in veščin se geoterapija z zemljo uspešno uporablja za reševanje psihosomatskih težav, stresa in neozemljenosti. Človeka v stiski.
Enako učinkovito se kažejo rezultati pri izpopolnjevanju udeležencev za vadbo senzibilizacije za naravo. Zaradi številnih sodobnih bolezni, izgorelosti in potrošniške odtujenosti od narave in zemlje se poraja masovna potreba po ponovnem povezovanju z zemljo. Geomantijsko zeleno doživetje je celostno doživetje naravnih danosti in duhovnih počel pokrajine, poznano kot tradicionalna naravna terapija, posodobljeno romanje na svete kraje in sonaravni selfness sodelovanja z zemljo, njeno zavestjo in življenjsko energijo. Obiskovalca nagovarja celostno, ne zgolj na splošni, ampak tudi na duševni, vitalni in izkustveni ravni. Obiskovalcu nudi občutek individualnosti in hkrati skupne univerzalnosti poenotenja z kvaliteto obiskanega kraja. Povezava z prostorom se zgodi v stanju zavedanja, umirjenosti in čuječnosti. V zbranosti v bistvene značilnosti pokrajine, kadar se počutiš, da si del njih, se odprejo odgovori in uvidi o trenutni življenjski situaciji. Obiskovalca velja posebej pustiti tudi v tišini, da si vzame čas zase in za trenutke samospoznavanja v stiku z pokrajino. Predhodno se ga usmeri na pravilen način na markantno geomantično točko. Delavnice geomantije pomagajo pri celostnih doživetjih narave in spoznavanju sebe v ogledalu potencijalov prostora, razbremenjevanju od množičnih trendov in povezovanju s primarnimi stanji dobrega počutja, raziskovanju skrivnosti zemlje, s tem spontano odkrivaš lastne skrite vire moči, zdravja in ustvarjalnosti. Raziskovanje energijskih skrivnosti prostora je prava avantura. Vsak ima svoj domet zaznave. Ko ga osvojiš in se z njim poistovetiš, sledi širjenje naprej. Temu ni konca. Zato je raziskovalno delo tako privlačno. Raziskovanje pokrajine, narave in zemlje ima več faz. Najprej opaziš, da si vendar majhen v odnosu do razsežnosti prostora. Potem postaneš velik. Toda ne v poveličevanju sebe, ampak v spoštovanju in odgovornosti skupaj z veličino vizije za nove razvoje. Delavnice geomantije pomagajo tudi pri senzibilizaciji čutenja narave. Postajamo bolj čuteči do vseh vidikov našega razpoloženja. Uvajamo holistično znanje z uporabo v svojem delu in skupnem delovanju do okolja. Želim vam lepo in uspešno poletje. Za več informacij o dogodkih geomantije pišite na info@geomantija.si. Smo pred skupnim izzivom delovati z dobrim izkoristkom tudi za uvajanje sprememb v mreženju. V novih objavah bojo že spoznanja novih delavnic, na katere ste seveda vabljeni.